Dober dan, lepo pozdravljeni na tem dogodku, ki ga v okviru sejma za vas organizira Slovenska matica. Danes smo pripravili branje poezije iz pesniške zbirke Davida Bandla in iz pesniške zbirke Neže Zajc, ki sta tukaj prisotna in boste v nadaljevanju tole popoldne polepšala in popestrila z svojimi izbranimi pesmimi. Obema zbirkama je skupno, da sta išli seveda pri Slovenski matici in v okviru zbirke Mozaiki. To je precej nova zbirka naše založbe. Skupni imenovalec knjig v njej pa je, da gre za izvirna pesniška dela, ki jih vselej spremlja tudi tehtna spremna beseda. Danes bom celotno zbirko malo podrobneje predstavila, v nadaljevanju pa potem sledi branje, na katerega smo povabili že omenjena avtorja. Poleg njunih omenjenih dveh zbirk z naslovoma Brez slovesa, Neže Zajc in 11 let in pol tišine Davida Bandla, so v zbirki Mozaiki išle še 3 knjige. Najprej bom spregovorila nekaj besed o teh, da se lahko potem v nadaljevanju podrobneje posvetimo današnjima dvema. Prva knjiga, ki je šla v zbirki Mozaiki, je pesniška zbirka Braneta Senegačnika z naslovom Pogovori o nikomar, za katero je pesnik prejel tudi nagrado Prešernovega sklada. Ob tem naj omenim še, da je pravkar išla tudi v nemškem prevodu pri založbi Mohorjeva iz Celovca v prevodu Boštjana Dvoržaka. Gre pa za lirično poezijo, ki nastane, ko zmanjka besed, ker je to, kar doživljamo, pregloboko. Iz tega doživljanja samega pa potem vzniknejo največja vprašanja o izvoru, smislu, ljubezni, smrti. In to so vprašanja, ki so zmeraj ista, hkrati so pa tudi zmeraj drugačna. Vabljeni ste torej k branju, predvsem k doživljanju te poezije, ki se dotika tega, česar dejansko ne moremo izreči. Naslednje delo, bilo je 4. po vrsti v naši zbirki, je izšlo delo Renata Kvalije, ki je eden izmed osrednjih pesniških glasov rezijanščine, torej narečja, ki ga danes govori ne več kot 1000 ljudi. Zbirka z naslovom Zeleni okriši oziroma Zelene krošnje je izbor avtorjeve poezije, ki prisluškuje naravi. Ta je v svoji silnosti, nepredvidljivosti in lepoti izvor čudenja, pa tudi strahu in groze, predvsem pa nenehnega iskanja smisla. Te pesmi je izbral in mojstrsko prepesnil Marko Kravos. Posebnost te zbirke pa je to, da je dvojezična, tako da se lahko ob branju pesmi preizkušate tudi v svojem razumevanju rezijanščine. No, najnovejša knjiga v zbirki Mozaiki, ki je pač zadnja po vrsti in ima zaporedno številko 5, pa je jubilejna pesniška zbirka Milana Dekleve z naslovom Nevidnosti, njegova 25. po vrsti. Ta je v bistvu nastala kot odziv, kot njegov zelo osebni odziv na epidemijo, ki nas je doletela pred 2 letoma in je prežeta z nekim občutjem negotovosti, z občutjem, ki je verjetno bilo vsem skupno, in sicer, da človek dejansko ničesar ne nadzoruje. Ampak obenem pa v zbirki prav ta občutek postane izhodišče za poetizacijo sveta, za oblikovanje besede, ki je ustvarjalna samo zaradi lastne krhkosti in minljivosti. No, s tem sem zaključila tole res kratko predstavitev ostalih 3 naslovov iz zbirke Mozaiki. Seveda vas vabim tudi k nakupu naših pesniških zbirk in tudi drugih zbirk založbe Slovenska matica na naši stojnici, pa tudi na spletni strani naše založbe, kjer so prav tako na voljo s 30% popustom. Zdaj pa je na vrsti malo podrobnejša predstavitev tukaj prisotne pesnice in pesnika in njunih knjig. Pesnica Neža Zajc je rusistka in slovenistka, je doktorica literarnih ved in kulturne zgodovine in raziskovalka na Inštitutu za kulturno zgodovino ZRC SAZU. Doktorirala je na temo slovanskega teološkega jezika v zgodnjerenesančnem času, je avtorica znanstvenih monografij, urednica več zbornikov in pesnica. Zbirka Brez slovesa je njena 3. pesniška zbirka, ki sledi njenemu prvencu z naslovom Ime gore, ki je išel pri Kudu Logos, in zbirki Igla v mraku, ki je išel pri Inštitutu Nove revije. Zbirka... se opravičujem. Zbirka Brez slovesa je letos uvrščena tudi v program festivala Pranger, tako da bomo o njej še veliko slišali tako v okviru pesniških branj, kot tudi kritiških razprav, tako da bo to poletje kar v znamenju tudi te pesniške zbirke. V njej pa pesnica govori o umiranju in smrti
ko ni ne časa in ne diha, da bi se lahko uresničilo slovo. Ob tem pa izpričuje tudi notranjo silo ustvarjanja, ki rešuje številne nezaključene in neizpolnjene trenutke. Njene pesmi pa so, kot bomo lahko slišali, zaznamovane tudi z metafizičnim samospraševanjem in z globoko vero v smislu bivanja, ki ga prinaša transcendenca. Pa še predstavitev pesnika in glasbenika Davida Bandla. Doktoriral je iz primerjalne književnosti in literarne teorije na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani in je bil nekaj let univerzitetni predavatelj in raziskovalec. Trenutno poučuje literarne predmete na slovenskih šolah v Italiji in je zborovodja mešanega mladinskega zbora Emil Komel. Izdal je knjigo esejev, 2 monografiji, uredil antologijo sodobne poezije Slovencev v Italiji in pripravil zbornik o Cirilu Kosmaču. Redno objavlja tudi publicistična besedila v različni periodiki. Danes predstavljena zbirka z naslovom 11 let in pol tišine je 5. zbirka njegove poezije. Njegova poezija pa je sicer prevedena v več jezikov, predstavljena na številnih literarnih festivalih in tudi večkrat nagrajena. Tudi ta zbirka je bila že predstavljena na več različnih mestih, v njej pa Bandl prepleta dvoje glasov, glas zgodovine ali usode v njeni silni moči. V tej poeziji gre namreč za ubesedovanje holokausta, kar nakazuje tudi naslov, mogoče boste še o tem kaj sami potem povedali, ter tanke glasove posameznikov, ki so sami od blizu doživljali to brutalnost zla. Tako da je zbirka poklon pesniški besedi, ki jemlje nase nemoč in tragiko žrtev, obenem pa je prostor sočutja in spomina. Zdaj pa vas vabim, da prisluhnemo poeziji in se ji prepustimo. Lep pozdrav tudi z moje strani. Kakor je bilo omenjeno, naslov ima eno posebnost 11 let in pol tišine, bi bilo namreč potrebno, oziroma bi se zgodilo, ukolikor bi za vsako žrtev holokausta za 1 minuto molčali. In iz te tišine se potem dejansko rojeva razmislek, ki je pripeljal do te zbirke, ki je nastala pravzaprav na samih krajih spomina na 2 potovanjih v Auschwitz. Jaz moč. Vse se dogaja zato, ker želim zmagati. Veličastnost je lastnost objestnih ali norih. Jaz sem oboje. Ogenj čisti. Še pred njim pa sem jaz. Oglodam vsako najmanjše vlakno in vsako vredno celico. Pustim se prodirati. To mi je všeč, ker imam občutek vsemogočnosti. Ko te pokrijem s svojimi rjuhami, si na višku hrepenenja. Kako boš šele užival, ko boš ves moj in ko nas bo več. Mešali bomo vest in prste, smeh in grozo, nežnost in strah. Pri vsakem gospodujem jaz. Ne boj se. Še preden boš dognal, kaj se dogaja, se bodo tvoje roke trdno držale mojih bokov in z jezikom boš lizal mezečo kri iz mojih razgrabljenih dojk. Jaz možnost. Prišla sem, da prinesem dostojnost in boste po njej pravilno ravnali. Pozabili boste, da je svoboda izbire luksus in jo morate vtirati v telo, da vam odklopi vsako celico in se vas loti, da ostanete oviti v bombažne štrene, ki nočejo vaših obvez in imajo vaše zavesti. Vsaka noč rumeni, ko pričakuješ jutro. Ko me boste videli ležati na mizi z odprtim trebuhom in bo iz mene curljala kri, boste razločili.
dejanje. Ne vem, koliko jih je. Vse, kar vidim, je njihov dih. Lebdi med drevesnimi krošnjami in se ne ustavlja nad vsakim izmed nas. Vidim te, kako iz svojega prestola rasteš, medtem ko se mi manjšamo. Vladanje nad stvarstvom te naredi za strašno, sama pa veš, da si tudi ti samo dih. Iščem besede, da bi vse to prizemljil, a vse, kar imam, je varen spomin. Ni ga dovolj. Proti toku je treba, tudi ti si tam in ni Lorencov, ki bi mi olajšali pot. Ko mi onemogočajo vprašanja, sem ranjen v svoje dno. In kača, ki se pojavi pred mano, je odboj njihovih ostankov. Premikam se zato, da bi preživeli. In vsi okoli mene postajajo odsevi. Preden bo iz nas nastal dih, se boš smejala. Vrste se gostijo. Statistike se polnijo z upanjem. Lev, ki prebiva v mojem trebuhu, golta odgovore. In iz njih nastane ogenj, ki použiva vse, razen duha. Skušajo nam ga ukrasti, a se upira in preživi. Ko gori tudi spomin, se zdi, da je. Ogledalo. Živali gledajo na nas, kot da smo plen. Resnično povem vam, že prebavljeni smo. Kako rešiti zadevo? Preveč besed se potika po stepah, prostranstva so mehka in ne morejo teči. Niti ideje niso večne. Koža vsakega izmed teh se lupi pod okrvavljenimi noži. Držimo jih vsi. Delirium profanum. Moje telo je okamnelo od truda zate do dna duše v molk. Moje telo je okamnelo od truda zate do dna duše. Moje telo je okamnelo od truda zate do dna. Moje telo je okamnelo od truda zate. Moje telo je okamnelo od truda. Moje telo je okamnelo. Moje telo je vaše. Delirium sacrum. Moje telo je molk. Vzemite ga in jejte vsi. Moj molk je telo. Hvala. Ja. Najlepša hvala za besedo. Mogoče bi povedala samo 3 besede še o tej moji zadnji zbirki, o kateri bi rada povedala to, da je nastala kot nekakšen odgovor na precej občutanje nemoči ob tem, da je slovenska javnost oziroma kritiški krogi, da prve moje pesniške zbirke na noben način niso
bili sposobni ustrezno sprejeti, kaj šele ovrednotiti. In ima zato poleg te note brezslovesne, torej odhajanja brez slovesa, še ta poetološki podton. Gre za to, da kakor bi si želela izboriti svoj lastni glas, ne samo v slovenski, ampak v duhovnem prostoru tega obstoječega sveta, ki ga še živimo. In v tem smislu se tudi pokriva z naslovom Brez slovesa, torej gre za ujetje nečesa, kar se ne da ujeti. Pa kljub vsemu živi še naprej onkraj smrti, torej v tem brezsmrtju, ki je v tem primeru izenačen z brezslovesnim prostorom. Pesem. Saj nezamenjevanje lastne usode z ničemer razen seboj, s poslanstvom od Boga. To vedeti, bdeti je nad umom slehernega državljana vojne. Res. Variacije so na temo miru. Rad šepetal bi v maternem jeziku, rad napev zaslišal bi v materinem klicu, mrmral v čelo z marmornimi ustnicami, neznatnejšimi od v galebjem očesu snežinke. To vesta le krečanka in njena ptica, a dar vate je uročene spreminjanja, ne glasne metamorfoze, a cele svobode, brez katere ti ni preminiti. Nenadejano vse opredeljeno se šele zdi z začetkom, kjer si le še ti. In ne utemeljevanje ljubezenske poezije, le sprejetje vase od Boga pomoči. Tedaj razmerje je neslišno, kakor poslednja glasba brez melodije s trpljenjem telesne, predvsem krivde. Krivda. Ne slutim, zanikovati hočem dah v hladno dno, molčati obraz brez sebe, dehteti in v svojat kameneti. A v brezčasju vztrajne preizkušnje znala z jadri mehkimi objemati ne želim. Zakaj križ raste v telo, dokler ljubeč sem le samo vedno mlad, sužen. Kakor otrok, kakor bi otrok govoril svojo senco, našel si svojo pesmico, osojeni ti košenici, prepoznal odmev svoj v umorjenem starem stoku, si vero brez ljubezni samotno v odmevu biserov nagovoril. Oddaj, da bode nevesta tvoja, daj, da ne skrenem s kroga, ko vendar za obraz svoj molim. Pa se kaže le kot zadnja, skoraj neznana, ostrižena. A kakšna blaženost neki, le milost zadnja in časna je brez razlike dedovanja vsega, kar uročeno pred rojstvom tebi bilo je polno, vzdržanje, občevanja z ljudmi, dosledno do zaklete nemote, saj nikdar žarek ne zasije iz kamna, razklanega od samote. Brez zaznav. Ko zrak ni več zaznavan,
in reke niso otipljive, je slab prazen in so besede med ustnami vere neusahljive. Človeške zaznave konca so žalostno usmiljene, je ljubezen ustvarjena za temelj neupovedljivosti, a izpovedne oblike le pesem krotka zadovoljiti more. Dva bela šimeljna vzpenjata se proti mrtvemu soncu. Gluhonem. Da nikomor ne bi pisal, ko ljubim vedno vdano, da nikogar ne bi slišal, ko pisal bi izbrano, da pozabil bi, kdo nisi, se ustrelil v oči, da zadnjič zagledal bi jasno misel o resnem pogledu slepe ptice, onstran brezbarvnih nebesnih vrhov, preveč belih senc je posvetilo okleščenemu dekletu sred bregov babilonskih besed iz solz. Ustanovitelj bil je liturgije. Zgodovina. Odkrite veke okamnelih oči, dvignite svetle sence iz žalostnih hlapov časa, očistite temne votline starih pogledov, preiščite plošče nagrobnih spomenikov, ostanite trdni med žametom las. Zazrite se v oslepljena, prestreljena zrkla, odprite v večeru zabodene, izvotljene mraka lačne oči. Postanite sledniki svetih noči. Postelja. Se uležeš v posteljo čisto. Umreš dokončno. Se nezavestno, brez diha, rodiš. Za materjo jočeš, ker veš, da ob letu osore več ne oživiš. Zavračaš preživetje duš, a ne dostojanstva tistega napovedovanja, ne milosti, da vse je podlaga duha, da umetje zahteve sluha, ne uklanjanja ljubezni in ne delni trenutnosti, ker brez sape vedno nekdo na pragu tvojem krvavi, saj ne zraka, ampak prostosti želi, ker le v zakleti zvestobi svetlo spregovori pesmi čistost, božanska neuklonljivost na pragu smrti. Vzdih. Ne premakneš niti stiha v zraku Septuaginte, Boga v zari umiješ, ustaneš šele obzori brez sleherne izenačitve. Pod vratih domačih pa razbijanje, plazenje gluho. Ne razmerja do kruha, a mleko le ponudiš, v izgorevanje zlu, na začetku umiranja hvale svetemu duhu. Ker preden je bilo življenje, ni bilo pravice, v pripeki zmrzneš sam sredi mahu. In nenadoma vem, da če slovesa ni, zamrla sva v nesmrtnosti. Peti v snu. Kričati z molčečimi ustnami, da ti zastane kri dokončno, nikdar več spregovoriti, a ljubiti. Časa žalostni prestop v središče nedelje, da rodila bi brezmejna se tesnoba tihote, ker veš, da sam ne govoriš. Prostor. Pade sen, pade molk in srednje stanje Božje skozi razmere straž. In žehla sta v boli nenapovedan glas, od pročelja do slame tlenje se jedko razgori, v sočustvovanje krotko, rahlo opade in spet mati zaječi. Nedotaknjene kot dolg znanja iz davnine, neljubečnost kot sram,
da ne znaš izustiti ne besede, ne v en zlog, a soglasje upihniti. Z vsem srcem umiraš, da z vero bi zaspal, da sam bi veroval, ko odganjaš preroštva, prisegaš na pokojne, ne sence, ne maske se ne bojiš in dahneš v sredo mesa, da narediš mesto za Boga. Ob svetilniku, na skrajnem robu opustelega otoka, stara vdova hrani zame dom. Tam je kraj moj, ki na pročelje morja spleči skalnatimi meji, kjer padajo valovi med telesi divjimi in kjer prepad mrtvi še zadnji las bitja, da ne veš več, kdaj kdo spi in kdaj kdo tam glasno bdi, ob grenki slani bridkosti lega lepi jekne tja v dni, kjer je sam blesket solze, poslednji val s ptico in uglašena beseda z mirom, kjer se glas najvišji vetru upira, s podzemnim ključem vrata v sveto odpira. Tam doma so lepote, tam petje moje slišno igra, saj ni več samote, saj dosegal sem celoto sveta neprividnega. V igri, že od nekdaj vero in molk vseh neblagoslovljenih razumem, obstajanje in vsem dolg z ljubeznijo mrtvim darujem. Žal mi je, odpusti mi, da verjamem le v tebe, sina, in ne sprejemam v vers nikogar iz sveta nemira, razen brezglasnega potomca. Zdaj sem tebi kos, zakaj ostal si tam? In jaz sem mesto tebi odstopila, na cesti gol se nisi več nazaj ozrl, s telesom na pol si vame se razprl, da verjamem le jeziku ženina potohodca. Hvala. Transsubstanciacija. Kruh delam iz sebe, dajem. Eros. O tem, česar ne morem poimenovati, lahko govorim le v dvoje ali s tabo. Ontologija. Dimenzije hočejo biti, je luksus, veličasten, kdor se je drži. Thanatos. Le s tabo lahko govorim le v dvoje in poimenujem, česar ne morem. Rutina. Vsak korak drobi pod sabo nekaj zavesti, drobi pod sabo vsak korak. Jaren, kakor jagnje, ki ga peljejo v zakol, in ovca, ki pred svojimi strižci. Čas za vsakogar je le minuta. Nolite tangere.
Skrajni užitek in skrajna bolečina enako kričita. Obredi slovesa. Najprej sem buden, nato me začenja dušiti. Tedaj stečem tja in kopljem. In kopljem in rijem in prevračam zemljo, dokler ne potegnem iz nje vseh glasov. Enega za drugim spravljam na plan. Tiste bolj ohranjene dam na eno stran, jih spet zagrebem, pognojim in takoj začnejo cveteti. One zlizane zadržim, jih naredim vidne, ohranim, dajem obliko na novo, jim odvzemam tišino in jih postavljam na oltar, na ta oltar. Zgodovina. Hočeš premagati bistvo in lupiš kožo vsakogar, da bi jo našla, jo pogoltnila in se hranila z njo. Mi, ki nič ne vemo, mislimo, da misliš, da veš. Nevidno je le to, kar nima duše. Uvid. Kar vidimo, ne moremo izreči v nobenem jeziku. Družabna igra. Ko stopiš v sobo, kjer je za steklom spravljenih neštito čevljev, se moraš ustaviti. Vsak par ni natančno zložen. Eni so skupaj, drugi sami. Eni scefrani, drugi brezhibni. Ko si tako ustavljen in gledaš vso to goro čevljev, ne moreš drugega, kot da pomisliš, da je vse to ostanek nog, zavesti. V trenutku, ko to pomisliš, tisti čevlji za steklom oživijo. Skozenj se začnejo počasi naseljevati vate, nekateri v dušo, drugi v obisti, tretji v želodec. Iščeš jim imena in obraze, a so samo čevlji. Fragmentacija osebnosti, kot perverzna sestavljenka. Obraze dobiš v sobi s fotografijami, imena v sobi s kovčki in sestavljaš vsako življenje, vse življenje, ki ti še preostaja. Hotel si dediščino, imaš spomin. Jaz večna. Nikoli zares ne odhajam. Moj vek je vedno. Kdor ve, da se bom vrnila, poje mojo pesem. Kdor pokoplje moje mrtve, shranjuje njihovo odsotnost. Dediščina. Doma si sezujem čevlje. Odnesem jih v kopalnico, da bi jih opravil.
Tam začenjam počasi luščiti z njih blato in ga zbiram v majhni škatli. Hči me vpraša, kaj delam. Odgovorim ji, da to ni blato, ampak so ljudje. Škatlo pokopljem in z njo nekaj sebe. Ševljev ne operem. Ostanki vseh, ki so na njih, bodo hodili z menoj. Hvala. Misel. Kad ti ne zamišljenje v podobah, a zatrpljenje v besedah, še zadnjič si svete navdahnjenosti poln. Saj mišljena je le prihodnost brez materne krvi. Ostaja še duševna plodnost, da svoje rojstvo proslaviš, ker ne verjameš v Bogu podobnost, a v razodetje neupovedljivosti. Tedaj vzetje že čez tretje neboj in je sladko čakanje svetlobe dolgo, saj zadnje leje sedanjosti okušanje. Še za razlog lastne smrti in poslednjega dneva dolg s šepetanjem v srcu plačuješ, ko nenadoma za resnico moleduješ z dnevi očiščevanja v molk. Naposled se povzpneš, dvigneš, v daljavi nenadoma padanje vidiš angelov treh. To navadna je slovesna govorica, uresničevana, da je pravilno prebrana verzna slika v molčanju delomila. Uspavanka. Vse, kar doživel si nekoč, je danes razgaljeno, kar si odprl, osamljeno v obračanju od tebe proč. A v sijanju zbujen obraza ne boš uzrl, dokler priznal zdržama previdnosti v ganjenju šele razodete ne boš. Kakor nas pokorjenih tedaj perutih uročeno v rano duševno ti bo, razumeti, darovati, ljubiti, obraz osebno spoštovati v joku, utešen, kakor enkrat rojen je le Bog. Čeprav nikogar ni več v bližini, o da bi le ne bil eden v množici samo tebi pretim. Znanje. Poznaš ga, čeprav ne veš odkot. Spoznaš ga po pomenu pomoči. Je spremljevalec večne prerokbe, daje naznanja nevarno skorajšno, ko pred neusmiljenostjo svari. Je zadnji varuh groze pretenja in jokanja v skrivnostnosti, starejši od vseh navzočih, manjši od knjižnosti, psalme vse uspe pogoltniti. Ko raztegne dan čez kope, se vpeti v njegov ton ne izjalovi, a ostaja raven glas prav kot bdenje ob smrtni posteli. Roman ali pevec sladki? Ne. Samo pesnik stari praded Simon te lahko pomilosti. Resničnostni. Kajti če je vsak trenutek pravičen, potem je tudi sleherna želja resnična. Od nekdaj priznavaš sebe le v krivdi, ker našel vers nenadejano sile brez bremena osebne svobode po spremenjenju besede po navdihu, zdaj lahko kakor mladenič v duhu zreš svetemu v starejše oči.
Saj spoštovanje dedovane samote že pred utelešenjem je izraženo v občutnosti, kakor trpljenje onkraj ust. V ljubezni sta samo nadslutnja in kremen pust, le strah nežen, ker Božji. Zor. Vse, kar vidim, je žejno in pusto. Vse, kar nekdaj sem čutil, je lačno in tisočletja mrtvo. Zakaj nič ni več izločeno za domovino, znano skrčeno, da vnemi še zadnji prestol, ker je le spomin na vse, kar je bilo življenja, dar razpolovljen v nebo. Vmes pa trdnjave bleščečih praznin in med nama ni ne kančka sluha, le predajanje starejše kot nekoč pod vekami zaznal, kakor duša obstajala je brez ljubezni izroč, skozi nezvodenele oči, nesoče reko, hladno bolečino, da iz nje kakor izlete vino pijeva, izlete vino belo na bratovščini pijeva, nad kamnom pod gladino strtim, da naprej dere voda in je pisava težja od pokola, da zrak od nje ječi, ko prah zavarovanosti medsebojne te neme reske razpoke se med nama ne izjalovi in je prednice in potomke, še nerojeni, dal si mi. Živ. Zakaj žival je kakor oseba sveta preminila, a podvojene primere ni in ne pomaga ne božanski blagoslov, ne nikakršen državni protokol, ne razumevanja slika, ne slehernikova oblika, le mastike sveto olje ne mara vrača zdravje svoje, da zazeva še nocoj pomankanje, posvečene groze. Vzetje. Osiromašiš še tihoto, za ljubezen čudno, tap, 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 mači pod plati v mah, odrešenje besed v dah, smrtni na vratu duh sveti, ki je v meglicah edini, od živih in mrtvih med nama navdahnjenih ust, ker zavedno odzeto je telo. Daj, da se poljubiva, saj stelesila sva trenutek. Iz miru. Jokanje, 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 saj trpljenje šele poraja se v belo kratko tišino. Klanjam tebi spokorjeno se, ker ne najdem nikjer več brezmadežnega. V sveti temi tvojega srca gledam le milino. Piščal. Kakor našel najstarejšo glasbilo bi, nad slapovi breg babilonski vzvalovi. Dostojanstvo prepovedi je tudi zvesto molčanje oči, matere istega sva jezika. Gledam tebe, kakor sebe v kri, da zdaj belega več ni. A kakor plamen modri tebe berem, kakor mir sveti igranje na piščalki brez zvoka, slepo in nemo ves čas zveni, kakor prazna sraga spomina, kjer je nesvoboda zaupna, ter samozavestno ne hlapi, a rane belega umiranja prizadevajo v steno gluho, da ganjene nad seboj duši, še zadnji udarec krvi, res počasen v usahlo grlo, vase zazevanje je umetnosti. Notranjost upa. Tišina nezavarovanega soja,
in klanec grčav, ne spolzek, a po katerem se umreti odločiš. Tišina za odpreti, a kako? Dotakniti se bremena skrivnosti in vedeti, da te več ne bo. Ker ne prisegaš več na kreposti, omahneš nazaj in moliš. Moliš še za neskončno let nazaj, ko te še ni bilo. In veš, sedaj je konec vseh preteklosti in volje. Zdaj je pomenski zaton in skrajnost obstoja. Si pa še vedno ne poznaš ne smrti, ne upa, le zreš ne več od nikoder. Sam pomeniš slutnjo in večnost noči. Razgaljenje trenutka in padanje brez upa čez veke. Kakor v rosi umakneš se v senco nemilosti. Ne prepoznaš več poljuba, ne sežeš več v steno umrljivosti. Postaviš se v bran muki in se izdajaš za odsev solze. Mavrico, tišinine luči. Nikogar v svoj dom, nikdar več ne spustim. In pročelje zanikam svobodnih volj, niti enkrat več ne zaslišim. Zdaj še pisavo usločim, da so spolzke nebes ravni, da je strah preboden z belimi kostmi in ničesar več ne vidim. Le usmrčenost je vroča, ploščad pomenskega bitja hvaležnega, usmiljenega, ki nekdar ne gleda proč, a zre iz nadmorja preseka vse miselnosti za kletvijo polno, s prostranstvom molitve, z neznanim navdihom prepada v život. Krivica. In zazdi se, kot bi ti bila dovoljena blaga čistost, kako bi prepovedana bi ti bila istost, da priznana bi ti bila telesnost misli, ter potrjena začasna bitnost, žalost večna, kakor bolečina, saj dosegla te je znana krivičnost od teh, nenapovedana iskrena bridkost je le zadnja, kalna solza, ganjenost nepopolna, ko umanjka poslednja kri, so v eno zazrla se oba iz luči, dva spremljevalca poti na spremenjenja višjo goro, v obleki bolna, nevedna, v hierarhiji sužnja, drgetavica srca iz prsti, svetilnika lastne smrti. Tebi. Se obračam k tebi v čas prihodnji, čas, brez katerega ni upora, večni glas življenja in upa, nezaznaven v razmerju nas, se dotaknem še svete noči, sprejmem vase mlečne sledi načel zanašanja na dvoje, nerazklenjanje objemanja, kakor v polzenju toka navzdol po slapu hladne neizogibnosti, sva spoznala, da prostora ni, ne sveta, ki dal bi vsaj možnosti preživeti nama brez volje, vračati se v prvi spomin, tako si trpljenje,
ki nikdar ne mine. Se med nama še kamenčka, ne mejnika ni, a namesto mene izteka se samo še bela kri, kakor kraja domačega podoba. Je sežganega doma ikona, v kateri sva le uboga. Ljubezen smrtna naprej živi. Amfora. Takrat se oklep zemlje odlušči od mene, premakne se pokrov zunanji glinene posode, ko se nad mano kelih zvrne, sem v vazi namesto rož, okostnjak brez glave v težišču zemlje, zoglenela lava iz kož in že sežganih kosti, preživelo podtalje prsti v pesku puščavskem sredi rova, do tal, ki ne merijo do groba, a do jase, kjer je vedno zora, tista, ki vzame vase jasnost rose, da se zganam še pred jutrom, da me reši lahko le materina roka. Ko zavrnem željina tujca, postanem pečat na čelu duše, znamenja na temenu groze, življenja v razpelu samo meni znane more, doživetja, ki udre od zunaj, da dno brez stalne te samote, te nesreče kali ženem z razumom. Saj pesem terja skalpelom smrt, kako razumevanje je čisto spravljeno v vrč, z notranjostjo brezpogojno natanko tisto, kakor bila je nekdaj misel. Ko sva skrivaj hodila v gore, opazovat nesvobodnost, obraz, jasen v peščenem morju, zastal v milosti beli bolečini, premagovanja, brezdušnosti. Hvala. Jaz se zahvaljujem obema avtorjema, pesnici Neži Zajc in pesniku Davidu Bandlu, da sta kljub temule hrupu, ki nas je spremljal ves čas, tako lepo, doživeto in pretresljivo brala svoje pesmi. In zahvaljujem se tudi publiki, da nam je prisluhnila in upam, da smo v vas zbudili zanimanje in da se še kdaj srečamo. Hvala.